O, dobrodošla. Živjo, pozdravljen. Dobrodošla v najstarejši hiši Penin v Sloveniji. O, res se veselim. Si bo pogledala in kaj poskusila? Ja, ker sem se vsem strašila, da bomo samo gledali. Tudi poskusili, bravo. Pol pa kaj. Ja, z veseljem. Hvala lepa. Vino je sestavljeno iz večjih sort. Osnovno vino, torej ga imenujemo Cuvée, prevladuje Chardonnay, Radomska ranina, tudi nekaj Sauvignona, pa še nekaj druge sorte. No, če niti povedati, verjetno to je kot začimba. Tako, tista skrivnost drugači na koncu, ki jo pač enologinja doda. Mm-hmm. Tako da poskušamo nekako vsa leta imeti enako srebrno radomsko penino. No, da malo povohamo. Oh, ogromno. Rumenega, prvo rumenega cvetja, rumeno sadje, jabolko, hruško, čist malo marelice, breskve. Krasna sadnost, lepa svežina in vse je v čudovitem balansu, prijetno, osvežilne. Res, lepa srebrna penina. Srebrno radomsko je narejena po šarma ali tankovski metodi, kar pomeni, da ne zori tako dolgo na kvasovki. Torej približno 6 do 9 mesecev in od tukaj ta svežina. Grozdje za penino mora biti zdravo, trgamo ga tudi nekoliko prej, takrat, če je kožica mogoče malo debelejša in ravno v kožici je ta sadnost. V tej šarma metodi mehurčki delajo in so zelo, zelo drobni. Res ker je. To nam tudi kar pokaže kvaliteto. Kvaliteto. Meni se zdi, da enolog, posebej v peničarski kleti, da vsako leto sestavi prepoznavni stil, ker to ni poznata brezalkoholna pijača, ker stroji vse naredijo. In vedno to občudujem. Kdo čara pri vas? Kdo ustvarja taka odlična vina? Zato je pri nas odgovorna Klaudija, naša enologinja, ki mislim, da je ravno kar zdaj v kleti, bi jo lahko obiskala. Odlično, pojmo jo pogledati. A zdaj gremo proti tem lepim vratom. Ja, tako je. Tukaj, a se kleti pod hribom? Tukaj so naše najlepše, lahko mi tudi rekli, arhivske kleti. Kajti tukaj hranimo cirka 120 tisoč steklenic. O, lepo. In to največkrat nagrajenih. Tukaj hranimo samo šampione, zlate medalje, velike zlate medalje. Kleti so stare cirka 200 let, obnovljene pa leta 96 in 97. Evo, smo se našli. Dobar dan, ja, pa poznam Klaudijo, saj smo se srečali na številnih sejmih, seveda. Dobrodošla. Hvala. Kozarci vidim, da so že tle pripravljeni. Tako je. Si jih lahko vzamemo. Penino imamo tudi pripravljeno. Torej, govorimo o klasični penini, kaj to pomeni, da penina fermentira v steklenici. Kot je že tradicija, osnovno vino predstavlja sorta Chardonnay. Različne blagovne znamke zlate radgunske penine, torej različne okuse. Kaj najbolj prestižno? Penina, ki zori 10 let na kvasovke. Ja, potem so potem posebne linije, ki zorijo 5 let, torej 60 mesecev. In potem ta standardna, ki je zorela 36 mesecev. Lepo, 3 leta. Krasno. Ne samo, da je masleni jabolčni kolač, tudi mal kot svetlega karamela. Ja, mogoče še malo tega lipovega cvetja zaznamo, kar je značilno za sorto. Jaz bi rekla malo sušenega lipovega tako, cveta. Tako. In zelo, zelo rumeno jabolko, hruška, prekrasen, plemenit in bogat vonj. A mehurčki drobni, se malo požečkajo po jeziku. Zelo lepo. Vso to skrivnost lahko že iščemo v tem osnovnem vinu, v zelo nizki pH vrednosti vina, kar daje vino svežino in omogoča tudi dolgoletno zorenje potem na kvasovke. Ja. In kaj zorenje prinese? Ne govorimo več o citrusu, ampak bi lahko rekli kandirana limonina skorja v okusu po okusu. In normalno, vsako sekundo se odpre neka nova aroma. Kar lahko ne zdravimo tudi s penino. Sandi. Čim. Na zdravje. Res, krasno doživetje. Zdravje. Čudovita klet, čudoviti domačini. Hvala lepa.
krasno po teh čudovitih peninah, zdaj smo prišli do legende mirnega vina. V mojih študentskih časih vsi smo pili Tramina črna etiketa in me res veseli, da ga bomo ponovno zdaj in pokusili in uživali v njem. Kakšen bo ta letnik? Letošnji letnik bo čudovit. Pred kratkim smo probali, smo se šli poskusiti grozdje. Mi si vsako leto, če je dobra letina, postimo tudi nekaj za kakvi izbor. In še se grozdje zmere, da drži fantastično. In to je osnova. Zdravo grozdje, dobro grozdje, potem lahko držiš dobro vino. Ker terminac je ravno prikaz, kako se održijo primarne arome. Tudi s fermentacijo ne zgubijo ta tipični vonj in arome traminca. Če ga povohamo, takoj pomislimo na vrtnice in na liči. In tudi na slepih degustacijah, to je prvo. In na ta način prepoznamo, aha, v kozarcu je tramic. In ta krasna sadnost, cvetje, sadje, še čist malo grenkobe v pokusu. Zato malo kisline, ja, ki mu da svežino. Vse prepoznamo, tudi usti. Res je čudovito in harmonično vino. Kot si rekla prej, divja vrtnica. Ne? Tega trminca vsi poznajo kot divja vrtnica iz Radgone, ali pa črna vrtnica iz Radgone. To pa zato, Mira boš vedla, ker je etiketa že skoraj čez 60 let enako. Leta 1951 so jo naredili in vsi so nespremljeni. Male detajle dodam. To čudovito vino, res poleg penin, je še pika na i. Res je krasno. Vi tle domujete in se prideluje vino v tej hiši, v tem domu, že 150 let. 167. 1852. leta je prvi 12.000 steklenic šlo na trg. In to je rojstvo Radgonskih goric. Lepo je, da negujete to tradicijo. In želim vam še najmanj toliko let uspešno in dobro. Hvala. Na zdravje.